Czuję was 15 sekund. Na rozpoczęcie. Third place with 209, Moszczyński Sebastian POL. Second place, also 209, Sidya Cezar POL. And first place for Slovenian junior champion, Jeršin Tomasini Sandro, 212. Zelo lažnim skokom, tako da mislim, da sem se pripravil prestovali in da bom skočil lahko veliko več, ki bo to tudi. Povej, kje se bi na pripravah? V Ljubljani, ampak pač smo trenirani, ali razumem. Povej mi, kje te bomo še srečali, še kakšno tekmovanje pred svetovnim prvenstvom ali samo še priprava za ključek piljene forme? Naslednji vikend v Trstu grem še na mislim, da najprejšanjo in starejški na njih. Odlično, še eno tekmovanje, potem pa Kolumbija, se veseliš? Definitivno.